Spoštovane novinarke, spoštovani novinari, vsem lepim prisrčen pozdrav. Vesel sem, da ste se odzvali na tradicionalno novinarsko konferenco, ki jo tokrat posvečamo 59. Agri, ki bo tokrat v živo, tukaj v Gornji Radgoni. Morda je mogoče kdo izmed vas razmišlja, ko ste dobili vabilo, je pa vse ti na pomorskem sejmu so ja nori. Mogoče je imel celo prav. Kajti organizirati v tem času sejem prav gotovo ni lahko. Ampak mi smo v tej zgodovini 59 letih nikoli nismo imeli lahko tukaj v Radgoni. Tudi takrat, leta 62, ko je bil prvi sejem v Gornji Radgoni in seveda tudi takrat, ko smo bili med leti 76 in 99 v sklopu Ljubljanskega sejma. In še veliko drugih kriznih trenutkov smo preživljali, tako da smo se nekako utrdili. Še posebej pa nas je seveda prizadela, bi lahko rekli, pandemija, ki je v bistvu ustavila našo dejavnost v letu 2020. V dveh letih smo odpovedali kar 8 mednarodnih sejemskih prireditev. V svetovnem merilu pa je samo v letu 2020 bilo odpovedanih preko 20 tisoč sejemskih prireditev. V letošnjem letu se sejemska dejavnost zopet sprošča, tako v Evropi kot v svetu, vsaj na formalni ravni, ni prepovedi. Vendar bo za popolno okrevanje sejemske dejavnosti potrebno več let. Problem, ki ga sejemska dejavnost ima, je v tem, da se sejma ne da organizirati v enem mesecu, niti v treh, niti v pol leta, ampak potrebujemo za organizacijo sejma najmanj eno leto, za nekatere celo več. In tudi odpovedati ga ne moreš v en mesec pred prireditvijo, ampak je potrebno partnerje in razstavljavce obvestiti vse 3 mesece pred samo prireditvijo. Odločitev, da letos Agro izvedemo v živo, je bila nekako sprejeta pred 3 meseci ob dejstvu, da smo z pripravami začeli pravzaprav že v letu 2020, intenzivno pa pravzaprav v spomladi 2021. Sej pravzaprav vzorčnih nasadov, tudi priprava živinorejskih razstav ni mogoče narediti v enem mesecu ali v dveh ali v treh. Predvsem za vzorčne nasade potrebujemo kar veliko časa, se je treba spomladi pravočasno posaditi, tudi pripraviti zemljišče in tako naprej. Približno je to tako, kot če bi seveda kmet v strahu, da bo letina slaba ali da bo mu toča uničila pridelek ali pa da bo slabo prodal pridelek, ne obdelal njive in ne posejal. Enako je približno tudi z sejemsko dejavnostjo. Odločitev torej ni bila enostavna. Vse se zavedamo, da je na prvem mestu zdravje in varnost. Toda dejstvo, da je prišlo na trg cepivo in da so se ljudje lahko cepili, da so tudi na voljo testi, veliko ljudi je tudi prebolelo, je našo odločitev še nekako podkrepilo. Epidemiološka slika se je izboljševala, turizem se je odpiral,
tudi športne prireditve in še posebej smo bili pozorni, ali bo izvedena tudi olimpijada. In ne nazadnje je pa tudi kmetijstvo tista dejavnost, ki brez katere si težko predstavljamo tudi proizvodnjo zdrave hrane. Res je, da je medicina in zdravila in vse to, kar sodi zraven v skrb za zdravje, zelo pomembno, ampak enako pomembno je tudi zdrava prehrana in zdravo naše okolje. Dejstvo je tudi, da sejem Agra ne ponuja samo razstavnih površin oziroma razstavnega dela sejema, ampak ponuja tudi številne druga področja od strokovnih razstav, mednarodna strokovna ocenevanja, številne posvete, predavanja in tudi obsejemske dogodke. Tudi to je dodatni razlog, da je bila odločitev pozitivna. Žal nekaterim razstavljavcem, mislim, je nekaterim razstavljavcem zmanjkalo mogoče poguma ali pa mnogi se soočajo tudi z težavami, dobavnimi roki, z pomanjkanjem surovin ali pa tudi delovne sile. To je še posebej prisotno pri ponudnikih strojne opreme. Vse so mnoge te, bi rekel, proizvodne verige pretrgane ali pa vse motene. Mi smo, kot veste, lani poskušali tudi z spletno Agro, ki je bila sicer uspešna, vendar spletna Agra ne more nadomestiti sejma v živo. To so ugotovili in ugotavljali tudi številni sejmi po Evropi in po svetu, pa tudi nekatere druge dejavnosti, da je splet lahko samo neka dopolnitev, ne more pa nadomeščati zgodb, ki jih ponujajo sejmi. Ne nazadnje pa je Agra tudi na stičišču štirih držav, povezovalec različnih interesov med regijo in pa tudi med konkurenco. Osebna izkaznica letošnjega sejma v bistvu ne odraža tistega, kar v bistvu ponuja 1100 razstavljavcev. Tistih, ki seveda razstavljajo svoje izdelke, živali in so sodelovali tudi na ocenjevanjih, ter imajo preko svoje poreklo v 29 državah. Vsi ti so dokazali, da se morajo nasloniti v prvi vrsti na svoj način promocije in da ni smiselno čakati na rešitve od drugod ali pa pomoči od drugod. Predvsem je pomembno za nas, da so na sejmu prisotni slovenski proizvajalci kmetijske in še posebej gozdarske tehnike in da so prisotne inštitucije. Ministrstvo za kmetijstvo bo sejem Agra izkoristilo za to, da predstavi vlogo ministrstva pri proizvodnji slovenske hrane, skrbi za podeželje in vlogi pri usklajevanju skupne kmetijske politike Evropske unije. MKGP, torej Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, tudi letos organizira mednarodno ministrsko konferenco, ki bo en dan pred samim sejmom. Prvotno je bilo mišljeno, da bi predstavnik ministrstva bil tudi danes prisoten tukaj, na tej tiskovni konferenci. So pa danes zjutraj poslali izjavo. Jaz bom
v kratkem povzel tisto, kar so napisali v tej izjavi. Torej, Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano tudi letos organizira mednarodno ministrsko konferenco v sklopu otvoritvenih slovesnosti 59. mednarodnega kmetijsko-živilskega sejma Agra. Ta bo potekala na Brdu pri Kranju v petek 20.8.2021. Tema letošnje konference je vloga žensk in njihov položaj na podeželju. Zelo, se mi zdi zelo pomembna tema. Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano je vabilo na dogodek posredovalo nekaterim resornim ministrstvom držav članic Evropske unije, kot je Francija, Avstrija, Madžarska, Italija, Hrvaška, Bolgarija, Nemčija, ter partneric Zahodnega Balkana, Srbija, Severna Makedonija, Črna Gora, Albanija, Bosna in Hercegovina in Kosovo. Minister pa je med drugim še zapisal, mednarodni kmetijsko-živilski sejem Agra v Gornji Radgoni je eden izmed najpomembnejših dogodkov na področju kmetijstva, podeželja in prehrane v Sloveniji, kot tudi v sosedski regiji. Letos bo 59. mednarodni kmetijsko-živilski sejem Agra potekal med 21. in 26.8.2021. Visoki gostje so vabljeni tudi na uradno odprtje sejma, ki bo potekala v soboto 21.8.2021 v Gornji Radgoni. Dodamo pa lahko še to, da bo sejem svečano odprt predsednik republike. Minister za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, dr. Jože Podgoršek, bo na ministrski konferenci imel uvodni nagovor, ki mu bo sledila razprava udeležencev. Za ta namen je Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano pripravilo dokument za razpravo, na podlagi katerega naj bi sodelujoči odgovorili na sledeča vprašanja. Jaz ne bom mogoče vseh, ker to boste itak dobili, ampak kakšen je recimo trenutni nabor ukrepov za pomoč in podporo vsem generacijam žensk na podeželju? To je ena izmed zelo pomembnih tem, take teme še verjetno nismo imeli. V glavnem gre za problematiko žensk in seveda tudi dolgotrajne oskrbe in tako naprej. Skratka tudi osnovna, verjetno zelena ali rdeča nit teh posvetov je v tem, da se poskuša narediti vse, da bi čim več mladih žensk ostalo na podeželju oziroma tudi na kmetijah. To je tudi nek cilj zasledovanja in spodbujanja trajnega in skladnega celostnega razvoja podeželskega prostora Evrope do leta 2040. Ugotavljajo seveda, da je prebivalstvo na podeželju v povprečju starejše kot v urbanih območjih. To je približno to, zdaj ostalo boste itak imeli priložnost dobiti v času sejma. Zdaj, poleg Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano je prav gotovo pomembno, da na sejmu sodelujejo tudi ostale inštitucije, predvsem Kmetijsko-gozdarska zbornica, ki bo predstavila povezanost slovenskega kmetijstva z zavodi in raziskovalnimi inštitucijami, pa tudi iskanje rešitev za čim bolj prilagojeno kmetijsko politiko. Zadružna zveza, ki skrbi za izredno pomemben zadružni sistem, se predstavi kot nepogrešljiv partner pri dobavi repromaterialov ter prodaji in nakupu pridelkov. Zbornica živilcev predstavlja najpomembnejše igralce slovenske živilske industrije in njene proizvode. Predstavlja se slovensko kmetijsko šolstvo, v upanju seveda, da se čim več mladih vključi v zelo obsežno paleto poklicnega in drugega izobraževanja za kmetijstvo, gozdarstvo in seveda tudi živilstvo. Predstavljajo se stanovske organizacije kmetov in kmečke mladine, sindikati, društva in združenja. Posebej bi želel poudariti udeležbo in aktivnosti Zavoda za gozdove skupaj z Gozdarskim inštitutom, ki pripravljajo tradicionalne vsebine
povezane z gozdno-parkovnim nasadom in pa tudi aktivnosti na samem demonstracijskem prostoru, kjer je že tradicionalno tekmovanje lastnikov gozdov. Tokrat ne bo državno prvenstvo, bo pa neko prvenstvo revijalno, ne bo tekmovalno, ampak revijalno prvenstvo, kajti v tem času niso mogli izvesti regijskih pretekmovanj. Ampak ves čas sejma bo veliko pozornosti namenjeno demonstracijam gozdarskih strojev, predvsem ravnanje z motornimi žagami, nasploh ravnanje v gozdu. In seveda zelo poučne bodo delavnice, ki so seveda namenjene temam, kako vzdrževati gozdove, kako negovati gozdove. Mi sicer govorimo, da imamo Slovenijo kot najbolj gozdato deželo, vendar do tega bogatstva se je treba obnašati seveda spoštljivo, da ne rečem drugače. Na preko stotih različnih posvetih, predavanjih, okroglih mizah in tudi drugih dogodkih bodo obiskovalci sejma lahko dobili informacije o novih tehnologijah, izkušnjah in trendih, predvsem pa bo veliko govora o klimatskih spremembah, samooskrbi, ekološki pridelavi in ukrepih slovenske kmetijske politike, ki pa seveda je tesno povezana ali pa odvisna od ukrepov politike Evropske unije. V gozdno-parkovnem nasadu bo veleposlanica Francije, ki je letos dežela partner, ne, kot sem že rekel, posadila hrast. V nasadu sadnega drevja pa bo podeželska mladina posadila oreh. Hrast bo posajen na dan otvoritve, oreh pa v ponedeljek, ko je dan podeželske mladine. Poleg tradicionalnih nasadov, tako šole Rakičan, kot tudi biodinamičnega vrta in draguljev narave, je letos prvič predstavljen vzorčni čebeljak z nasadom medovitih rastlin. To je novost letošnjega sejma, tudi v času sejma bo tudi otvoritev tega vzorčnega čebeljaka, ki bo nekako kot tudi neki observatori za to, da bo lahko spremljal recimo stanje čebel in stanje donosnosti čebel, stanje narave, v kakšnem stanju je narava, ki je primerna za zrejo čebel oziroma za proizvodnjo medu. Razstavami živali moram reči, da je seveda še vedno najbolj zahtevna razstava na sejmu je razstava živali. Tudi letos smo jo dovolj zgodaj, kot sem že rekel, začeli pripravljati in razstava ne bo v ničemer okrnjena. Razstava bo mogoče celo lepša, kot je bila kdajkoli do sedaj. Vključile so se pravzaprav vse rejske, priznane rejske organizacije v Sloveniji, tako pri govedoreji, kot tudi pri konjereji, kot posebnost pa je seveda tudi že vrsto let predstavitev avtohtonih pasem živali. Tako da, zdaj podrobnosti imate napisane. Med spremljajočimi dogodki ostaja, to bi mogoče še izpostavil, ker je tako tradicionalni dan Štajerske, torej avstrijske Štajerske. Tokrat bo žal odpadel samo en dogodek in to je kolesarjenje ob reki Muri, ker so ugotovili, da je pač v tem času to preveč zahteven projekt. Drugače ostale stvari pa vse ostanejo. Kot dodatno bo tudi razstava starodobnikov, tako traktorjev, vseh, kak bi rekel, znamk traktorjev, od najstarejšega do seveda do sodobnega traktora. In pa, ker je letos dežela partner Francija,
bomo imeli eno posebno razstavo starodobnikov, in sicer Citroenov. Citroen je nekako kultni avto v Franciji in bo ena paleta zelo zanimivih avtomobilov od letnika, mislim, da tam 1912 do danes. Tako da si bo veljalo to ogledati tisti, ki so pač tudi ljubitelji tehnike. Predvsem želim poudariti, da je za sejem pomembna tudi segment ocenjevanja. Mi smo tudi letos izvedli 6 mednarodnih strokovnih ocenjevanj, na katerih je bilo zanimanje izredno. Večina teh ocenjevanj je bila, pravzaprav na večini teh ocenjevanj je bilo izdelkov več kot prejšnja leta celo. Seveda največje izmed teh ocenjevanj je mednarodno ocenjevanje oziroma ocenjevanje Vino Slovenija z mednarodno udeležbo, kjer ocenjujemo tudi biovina in pa kot posebno kategorijo tudi tramince. Pri ocenjevanju je treba povedati, da tako kot športniki potrebujejo tekmovanja in tudi neke medalje, tako potrebujejo tudi proizvajalci živilskih proizvodov in tehnologi, pa tudi tržniki potrebujejo priznanja in seveda tudi medalje, ki jih potem lahko uporabijo kot orodje v promociji in trženju na trgovskih policah. Sejem Agra bo torej tokrat v živo. Naredili bomo vse, da bo varna tako za razstavljavce kot obiskovalce. Poskrbeli smo tudi skupaj z Zdravstvenim domom Gornja Radgona za testiranje in cepljenje ves čas sejma. Tako da tisti, ki bo prišel na sejem, pa slučajno ne bo testiran ali pa ne bo imel dokumenta, bo lahko na sejmu opravil tako eno kot drugo. Kaj še ne rečem, v upanju, da bo sejem varen in za razstavljavce uspešen, za obiskovalce pa poučen in koristen. Zaključujem v bistvu to predstavitev. Ne. Mogoče bi še dodal to, da smo pred 30 leti v tem času v Gornji Radgoni pospravljali še zadnje ruševine iz osamosvojitvene vojne in bili smo optimisti. Danes nekako v strahu gledamo na semafor, tisti, ko nas vsaki dan opozarjajo, seveda semafor oboleli z virusom, ki nam narekuje tudi neke vrste sejemsko dejavnost in pa to, kar lahko pričakujemo v prihodnosti. Zato na sejmu se poskušamo cepiti z zdravo hrano in z pozitivno energijo. In pozitivno energijo lahko črpamo pri tistih, ki so prisotni na sejmu, ne pa pri tistih, ki jih ni. To je pač tako. Vojne se tudi zmagujejo z tistimi, ki so prisotni v borbi, ne tisti, ki so na seznamu. Ja, 25 razstavljavcev predstavlja v odnosu na 1100 razstavljavcev ne vem, procent. Ne? To se pravi, mi na sejmu gledamo zadevo tako, obžalujemo vsakega, ki ne pride. Veseli smo pa in ponosni na vsakega, ki pa je tukaj prisoten. In veliko je takih, ki so prisotni, ki pač tokrat sodelujejo z nami, tudi novih razstavljavcev, ki predvsem, kar se tiče gozdarske tehnike, gozdarskih strojev. Seveda tu bi težko komentiral, to je združenje, ki se je odločilo, ki je že kar nekaj let, nekako zadnjih par let, ne, pritiskalo z nekimi posebnimi pogoji,
kar mi nismo mogli, v celo deloma smo jim ugodili, deloma pa seveda nismo mogli, kajti koncept Agre ni koncept predstavitve kmetijske mehanizacije, ampak je koncept predstavitve celotnega kmetijstva. In mi ne moremo zdaj prilagajati koncepta sejma 25 razstavljavcem, ki jim recimo avgust pač ne paše, ker bi reči imeli sejem marca ali aprila. Ne? Recimo to je eden izmed teh argumentov, zaradi katerih so rekli, da na sejem ne pridejo. Drugo je tisto, kar je posredno razlog, ki ga navajajo tudi zaradi varnosti, zdravja in tako naprej. Mislim, da je najmanj rizično predstavljanje kmetijske mehanizacije. Bistveno bolj rizično, če bi zdaj recimo gledali v podrobnosti, je predstavitev živilskih proizvodov, degustacije in tako naprej. Tako da tu je odzadaj verjetno neka politika, ki pa pač je mogoče mi tudi ne poznamo, so pa nam naredili ogromno škodo. Ne zaradi tega, ker ni 25 razstavljavcev, ampak zato, ker so obveščali in klicali in tudi informirali medije, tudi v časopise so dajali, da jih ni in da je sejem okrnjen in tako naprej. To pa seveda ni poslovno in fair. Še posebej ne, če to delajo taki partneri, ki imajo tu svoje razstavne paviljone in so 40 let in več že prisotni. Ne? No, nekateri, večina pa je taki, ki so pač trgovci, ki pač verjetno iščejo pač neke svoje rešitve. Tako da, evo, dobrodošli na Agri in seveda upam, da boste imeli zelo veliko pozitivnega zapisa, tudi če bo kaj kje narobe ali šlo kaj navskriž, bom zelo vesel, če boste tudi kakšno napako spregledali in poiskali tisto, kar je lepo in kar je pozitivno. Tako da, hvala, bili ste vedno naši prijatelji in tako ostanite tudi v prihodnje.